Božič je lep, ko dobro te zadišijo. Božič je lep, ko se lučke zažarijo. Božič je lep, ko družina skupaj sede. Božič je lep, a v njem je nekaj bide. Dobar večer in lepo pozdravljeni na tretjem božičnem koncertu iz dnevne sobe. Tokrat bo naš Bilbi božični koncert malce drugačen kot prejšnja dva. In sicer leto 2018 je bilo zelo povezovalno leto. Sodelovali smo z mnogimi izvajalci. Skupaj smo ušpičili marsikateri koncert in nekako ob koncu leta sem si zaželela, da se ponovno zberemo tisti, ki smo se imeli posebej lepo na odrih, v studiu ali kako drugače. Pri meni je danes veliko zanimivih gostov, sami super slovenski izvajalci in potrudili smo se za zanimiv pester program, tako da vabljeni k poslušanju in gledanju. Sam ne vidiš me, meni si, ne čutim te, misli si, nekje daleč stran. Kimaš mi, a ne slišiš me, zame ti vseeno je, v misli si nekje daleč stran. Ljubezen z leti pač bledi, od roža s časom oveni. Strast nekje, na poti se zgubi. A še je čas, da se strizniva, na vsemi znova najdeva, dokar sva nekoč živila. Življenje skriva mnogo poti, v
so, da se igra z ljudmi. Srce polno nežnosti, se lahko v kamen spremeni. Jaz sem jaz in ti si ti, za nama je mnogo lepih dni, a v mislih sem nekje daleč stran. Vedno, ko skupaj sva, v svojem svetu sva oba, misli si nekje daleč stran. Ljubezen z leti pač bledi, kot roža s časom omeni, in strah na poti se izgubi. A še je čas, da se strezniva, znova spet postaneva to, kar sva nekoč je bila. Življenje skriva mnogo poti, usoda se igra z ljudmi. Srce je polno nežnosti, se lahko kamen Danes so z nami tudi skupina Leonard. Zdravo, fantje. Zdravo. Skupaj smo posneli eno super pesmico, ne? Daleč stran. Posneli lepi spot, tako da je... Ja. Zelo smo veseli, da smo delali s tabo. Ja, jaz sem pa tudi zelo vesela, ne? Zato ker moramo držati skupaj Maribor. Ne? Ja. Hvala za vabilo tudi na tvoj lep koncert. Zelo veseli vabila. Hvala vam za odziv. Drugače pa slišala sem, da ste zdaj decembra več na odrih kot pa doma. Je to res? Kakšen je december? To je res. Več dela imamo kot Božiček. Tak da, to je to. Ja, super. Super. Ja, smo, imamo, dosti igramo. Ja. Dosti igramo, sicer pa je ta skladba, mislim, da zdaj tretji singel novega albuma, ki ga napovedujete. Tretji singel, ne? Mogoče kaj več o albumu? Že veste, kdaj ja, bo? Album bo v 2019. Drugo pa ne smemo izdati nič. Ja, jaz že komaj čakam. Jaz tudi. Ko je kakšno srce zlomljeno, je navadno moje. Ko se zagledam kakšne oči, so navadno tvoje. In če kaj v življenju bi imela, to je manj tega pepela. Nikoli ne joči glasno, me je učila mama. In to zdaj počnem, pa sem čist isto sama. Nikoli ne pričakuj veselja, vse je samo epizoda. Za
ko zbudiš se sam in spoznaš, da me več ni. Še za me nekaj vina nalij, stopi k oknu in se razglej. Tam daljavi je noro dekle, isto noro kot prej. Raje je odšla, dokler še ljubi, dokler lahko še misli vse, kar obljubi. Dokler so spomini še lepi in oboji, ko je jutro sinje še in so suhi povoji. Nasmej se daljavi, nasmej se daljavi, nasmej se daljavi, nasmej se daljavi. To je bila naša prekrasna Taja Božič z zelo čutno skladbo Povoji. Zdravo, Taja. Zdravo. Dobrodošla na Pekrske gorci. Z veseljem. Veliko nastopaš, izšel je album Taja and the Kirk Waltz, povej malo o tem. Še celo ga imam danes sabo, za to priložnost. Torej, za svojim bendom, ki sem ga poimenovala Taja and the Kirk Waltz, po enem smešnem naključju mojega telefona, je nastal v bistvu tak EP Divji svet. Zakaj pa Divji svet? Divji svet, ker se mi zdi, da svet, v katerem živimo, je pač zelo divji, ne? Ja, super. Jaz upam, da bo čim več koncertov in da ljudje to slišijo, ker morajo slišati super muzika. In Taja, ker imaš danes tu res najlepše ime izmed vseh nas, Taja Božič, imam jaz eno prav posebno nalogo zate in ti boš danes naša Božička. Izvoli. Hvala. Chestnuts roasting on an open fire, Jack Frost nipping at your nose, Yuletide carols being sung by a choir, and folks dressed up like Eskimos. Everybody knows a turkey and some mistletoe help to make the season bright. Tiny tots with their eyes all aglow will find it hard to sleep tonight. They know that Santa's on his way. He's loaded lots of toys and goodies on his sleigh. Mother's child is gonna spy to see if reindeer really know how to fly. And so I'm offering this simple phrase to kids from 1 to 92. Although it's been said many times, many ways, Merry Christmas to you. Ba ba da ba ba da ba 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 da ba ba da ba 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 da ba ba da ba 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 da ba ba da. Know that Santa's on his way. He loaded lots of toys and goodies on his sleigh, and every mother's child
I'm offering this simple phrase to kids from 1 to 92. Though it's been said many times, many ways, Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Christmas to you. Z nami je tudi Aleksandra Ilijevski, drugače tudi članica zasedbe Pliš. Lepo pozdravljena tukaj v Mariboru. Hvala. Sem vesela, da sem tukaj, tako da. Hvala za povabilo. Ja, seveda, ne. Nekaj smo že prišli skupaj, upam, da bomo še več. Tako da, jaz tudi. Ne? Povej, Aleksandra, kaj dogaja v Ljubljani? Ja, trenutno se noč ne dogaja, ampak s Plišom se kar dogaja. Ne? In sicer se pripravljamo, da bomo po novem letu en nov singel izdali. Super. Pripravljamo se, tako da aha, ne. Ampak, lahko izdaš kaj več za tiste, ki vas imajo ful radi? Lahko samo rečem, da je en komad, kjer je v bistvu rdeča nit to, da je skozi isto. To je vse, aha, kar lahko izdam za enkrat. Super, potem pa že komaj čakam. Bye.
yourself a merry little Christmas now. Z nami sta Ana Bezjak in Marko Zaletel. Pričarala sta nam krasno božično vzdušje, vsi se že zelo dolgo poznamo, s Ano sicer kanček dlje od rojstva, ne? Z Markotom pa sma tudi sodelovala, ne, veliko, tako da vesela sem, da sta danes prišla in Ana, december je zgledal tako, kot da boš eksplodirala, je bila gužva, ne? Ali zelo. Še je? Zelo. Ne, zdaj se pa počasi upočasni, pa se posvetimo bolj tistim, ki jih imamo radi. Oziroma to, točno tako, kot govori pesem, da se podružimo z tistimi, ki jih imamo radi in ki jih, za katere nimamo veliko časa v vsakodnevnih obveznostih. Bil je zelo dolg december, naporen, torej do... kar se tiče teh nekih predbožičnih stvari, je bilo enih celi kupenih lepih koncertov, pa že novembra, fajn projekti, pa najin koncert z Markom, pa s kvartetom, pa z učenci, pa z totim Big Bandom, pa z RTV Big Bandom, nov projekt. Projekti, ne? Tako čist slučajno se je tako pokrilo, zdaj to je prekrasno, ne? In večinoma te ljudje poznajo pač res kot res tako jazz divo iz odrov, ne? Mogoče te malo manj poznajo kot krasno pedagoginjo, z otroki že rada, tu zelo dolgo časa zelo delaš, dolgo ne? Zelo dolgo že poučujem, zelo rada poučujem, poučujem na konzervatoriju, na jazz oddelku, ker imam cel kup odličnih učencev, tudi ponosna sem na vse, ki so že zaključili, šolanje pri meni in veliko jih študira, nekateri so že diplomirali, ja. Kar nekaj časa že to teče. Ja, zelo uživam v tem. Super, Ana, res ful hvala, da si danes prišla in nam podarila ta dva čudovita komada. Hvala tako, tebi za povabilo, z veseljem. Marko, tebi pa res, tudi ti si upleten v obilo projektov, veliko te vidimo na odrih. Povej malo, kak je bil december? December je bil res zelo zahteven in zelo sem ponosen na sodelovanje z Ano, ki je res odlična jazz pevka in sem zelo vesel, da igramo jazz spet v duetu. To mi je zelo dost pomeni, ker rad spremljam pevke, še posebej Ano. Potem sodelovanje z Big Bandi, torej letos je res odlično leto bilo za naš mariborski Toti Big Band. Smo imeli skoraj vsak mesec en koncert ali pa celo dva. V Avstriji letni koncert na trgu. Potem je še novi projekt z Radeljskim Big Bandom, ki je tudi odličen. Da sta ta dva Big Banda sta kar aktualna. In pa sodelovanje z Orionom, to je pa projekt francoskega šansona, katerega tudi že delamo skoraj 15 let. Smo imeli nastop v salonu in kar dosti je, ja, letos. Pa še moji učenci, ker učim še na glasbeni šoli, pa še tam projekti, pa orkester kitarski, pa na koncu se res nabere aktivnosti. Ja, jaz res srčno upam, da bo ta jazz predala na mlade rodove še naprej, še vedno ga je premalo, vsi, ki ga imamo radi, si ga želimo več, tako da res še enkrat hvala lepa in upam, da se kmalo spet srečamo. Hvala. In sedaj predstavljam skupino Simpatiko. Aplauz. Dobar večer, moje ime je Silvester Božič in sem vokalist skupine Simpatiko. Nocoj vam bomo zaigrali dve naši pesmi. Upam, da boste uživali, tako kot uživate v ostalem delu božičnega koncerta od naše Bilbi. Odrekel sem se friendom, zamenjal sem si kri. Spet ga vadim z bendom in spet jem vse stvari. A eno je še ostalo in to je tvoj nasmej. Ničega ni spralo, niti solze v oči.
Ljubezen je največja droga, vse ostalo spucaš se, ker ko končno imaš nekoga, briga te za drugo vse. Ljubezen sladko je mamilo, ne zastrubi sam krvi, najbolj čisto poživilo, ki nikdar ne popusti. Živet sem k mami, jemlje metadon, znova sem v Ljubljani, v hotelu Slon. Vidim te skoz šipo, vidim tvoj vogal, dilaš na veliko, tam kjer sem jaz stal. Ljubezen je najboljša druga, vse ostalo spucaš se, ker ko končno imaš nekoga, briga te za drugo vse. Ljubezen sladko je mamilo, ne zastrupi sam krvi, najbolj čisto poživilo, ki nikdar ne popusti. Zdaj pa je sledi nekaj vprašanj iz občinstva. Gospod Božič, zanima me, kdaj bo album? Albuma ne bo, ker igramo coverje. Potem pa, kdaj bo prvi singl in prvi video spot? Prvi singl pa bo 31. decembra o polnoči. Opa. In pesem se bo imenovala Maribor diši, ker Maribor upamo, da bo zadišal po teh zadnjih volitvah in mi se pridržujemo kot en tak poseben parfum k temu vonju, štajerskemu novemu vonju. Dragi simpatiko in gospod Božič, izvolite. Hvala. In na luno poleti, zvezda mi igra sredi teh vesolnih trav. Drugače rečeno, ni mi vseeno. Drugače rečeno, veš, da sva eno. Nabiva se iz srca vse, kar duša prenesti zna. Ti si vse, kar rabim, da na srečo ne pozabim. Drugače rečeno, ni mi vseeno. Drugače rečeno, nič ni zgubljeno. Srca, vse, kar duša prenesti zna. Ti si vse, kar rabim, da na srečo ne bo zavim.
drugače rečeno, ni mi vseeno. Drugače rečeno, drugače rečeno, saj veš, da sva. Eno.
kaj smo v življenju. Drobec časa in kaj ljubezen je letel okrasa. Poletje je mimo, a plaža ostaja. Le kdo skrbi za nas in nas razvaja. Predaj se vetru, naj nosi v otožnih te dneh in naj zaviha te v nasmeh. Predaj se srcu, naj išče in išče v ljudeh vse tvoje stare prijatelje. Podri zidove sveta in ne vsak se igra s komorkoli si želi. Ujemi sonce in skriga v srečne dlani, otrok, ki jih več ni. To je raj, gremo naprej, ne gremo nazaj. To je raj. To je raj, gremo naprej, ne gremo nazaj. To je raj. Ceste so sive, v prsih razpoka. Na prehodu ustavite roka, pogledaš v solza, veš, da pripadaš, ostani še malo, da se razvajaš. Predaj se vetru, naj nosi v otožnih te dneh in naj zaviha te na smeh. Predaj se srcu, naj išče in išče v ljudeh vse tvoje stare prijatelje. Podri zidove sveta in ne vsak se igra s komorkoli si želi. Ujemi sonce in skriga v srečne dlani, otrok, ki jih več ni. To je raj, gremo naprej, ne gremo nazaj, to je raj. To je raj, to je raj, gremo naprej, ne gremo nazaj. To je raj, to je raj, gremo naprej, ne gremo nazaj. To je raj. Para pa para pa para ra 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 para ra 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 para pa Sebastian, najlepša hvala, da si danes popestril ta naš večer tukaj pod Pekarsko gorco. Ne samo, da si izvrsten glasbenik, avtor, podajaš se zdaj tudi v igralske vode, ne? Ja. Res, skupaj bova v enem krasnem projektu, Terasa Band. Terasa Band, ja. In jaz bom sicer igrala samo sebe, Sebastian pa bo napisal glasbo in igral Renato ta. Kot Renato. drugače pa, Sebastian, delaš ogromno muzike, pišeš veliko, veliko si delal za Francijo zadnje čase, ne? Filmsko glasbo. Ja, dosti delam, dosti filmske glasbe, ja? Za dokumentarce, tako. Predvsem pa, kar me najbolj veseli daleč, to sem imel od nekdaj željo, ki se mi je končno uresničila, da lahko pišem za orkester. Ja, sicer v orkester v različnih vlogah, ne, ni zdaj to strogo simfonično, ne, je tudi potem povezano z
kak ne rečem, tehnologijo, digitalijami, različnimi produkcijskimi prijemi, ampak je res fantastično. In kar je najboljše, je, da ta glasba najde pot potem pred občinstvo. Ne? Ja, jaz sem fascinirana, prepričana sem, da bomo enkrat tudi sedeli v enem ogromnem Hollywood filmu in v spodaj pisalo Music by Sebastian Duh. To bi bilo super. Takrat pa gremo... Takrat pa gremo na pijačo, ne v Maribor, ne, nekam drugam. V Lipnico. V Lipnico. Tak, Sebek, ful ti hvala, no. Ful bi povedal, da sem vedel, vedel sem približno, kak bo danes tukaj. S to razliko, da je še stokrat boljše, da je ful lepo. Ful lepo je priti, srečati glasbene kolege. Začutiti, da smo na isti strani, no. Ne vem, kak ne, drugače rečem. Absolutno. In moramo še biti na isti strani in moramo čim več igrati in vi nas morate priti čim več poslušati. Da.
Draga Mojca, ful lepo, da si danes tukaj. Ta večer je kar nekaj skladb, ki sem se jih jaz prav osebno zaželela in ta je definitivno zelo zgore na moji listi, ful mi je všeč in ful sem vesela, da si jo prišla sem za pet. Mi da smo povezane preko tvojega Jožeta in preko Lukeja. Da še malo povej nekaj, ti si res super kant avtorca, izdala si ploščo, hodiš, veliko imaš koncertov, zdaj pripravljaš nekaj novega, povej nam, kaj več o tem. Prvo, Maja, hvala tebi za povabilo, za podporo. Res, da smo glasbeniki v našem koncu zelo povezani, kar me veseli. Je pa res, da z ekipo, ki se danes tudi z nama druži, pripravljamo nove single, ki upamo, da bodo čim prej, takoj po novem letu, tudi za ostale poslušalce. In še enkrat hvala za povabilo, res čudovito ambient je tukaj nastal danes. Hvala tebi in hvala, fantje. Still und starr der See, weihnachtlich glänzt der Wald. Freue dich, Christkind kommt bald. In den Herzen ist warm, still schweigt Kummer und Christkind kommt bald. Kivate zra, sem jaz. Meglo zavita cesta je bela kot nevesta, dekle, ki k meni gre si ti. Rdeča luč utripa, okus pogledom tipa, dekle, kivate zra, sem jaz. Dekle, kivate zra, sem jaz. Srce glasno tiktaka, možic nestrpno čaka, dekle, ki vame zre, si ti.
rdeče svarilo, zelena je darilo, dekle, ki vate zre, sem jaz. Kot prišlek iz vesolja, stopim semaforja, dekle, ki k meni gre, si ti. Dekle, ki k meni gre, si ti. Sem jaz. Si ti. Sem jaz. Dekle, ki k meni gre, si ti. Sem jaz. Dekle, ki k meni gre, si ti. Sem jaz. Dekle, ki k meni gre. Dekle, ki k meni gre, si ti. Sem jaz. Si ti. Sem jaz. Si ti. Sem jaz. Si ti. Sem jaz. Si ti. Marko, končno sem dočakala duet s tabo. Jaz postavljam. Ne, to sem si res dolgo želela in zgodilo se je v bistvu, to je bilo lani, ne, ob takem času. Je res, da sva to posnela? Da smo tu nekaj začeli, ja. Ja, povej nekaj o tem projektu, ker je ful, ful lep. Ja, ta projekt je nastavil kar nekaj let, ne, se sama veš, da tudi od tistega trenutka, ko sem ti omenil to, da bi mogoče pa kako pesem posnela, pa do tistega trenutka, ko sem pol res posnela, je minilo kar nekaj let. Tako da, ja, obsežen projekt, ker sem si pač zaželel ob tem, da sem torej sam glasbil te pesmi Boruta Gombača, še moral najti cel kup glasbenikov, tudi ženskih vokalov, ki bi pač odpele to. Tako da vesel sem, da sva tudi midva končno uspela in se veselim že naslednjih tudi pesmi. Prej sem ti eno že omenil, ne. Tako da, ja, novo leto bo prineslo veliko lepega, jaz upam. Zagotovo. omenil si mi pesmico, imaš mogoče še kakšne druge načrte v novem letu? Nekih visokoletečih načrtov ni. Sem pa pred enim mesecem sestavil spet zasedbo Ezlek, s katero sem pred leti igral, ampak zdaj seveda nove ljudi, nove glasbenike zbral in zdaj samo čakamo še, kdaj bo torej ta trenutek napočil, da začnemo končno spet tudi malo vaditi in igrati skupaj. Ja, potem pa pridamo na Ezlek, ne? Ja, vidite, tako da jaz upam, da mislim, da bo tudi kaj prostora za kak duet tam. Zagotovo. Marko, ful ti hvala in ja, veselim hvala. Se že naslednjega muziciranja. Enako. Tako smo ob koncu našega čudovitega večera. Zdi se mi prav, da še prepustim nekaj besed tudi Gregorju, kajti jaz sem cel večer kar veliko govorila. Končno imam besedo, tako da rečem. Ampak, no, ob nekem slovesu oziroma koncu se seveda vpraša glasbenik, zakaj je hvaležen temu letu, ne, in mi smo res dejansko v tem letu hvaležni temu, da smo lahko sodelovali z veliko glasbeniki in tudi mislim, da nocoj smo to pokazali, da dejansko se znamo slovenski glasbeniki združiti in naredimo neko super štorijo oziroma super koncert, ki je bil danes v bistvu iskren in namenjen vam, dragi poslušalci in gledalci. In želim si, da bi to nekakšno sodelovanje, ne, tudi se nadaljevalo v prihodnjem letu oziroma, da bi se glasba širila in da se bi ideje povezovale in da dajmo prostor rock'n'rollu, dajmo prostor oštekanosti, dajmo prostor naprednim idejam in dajmo prostor tudi, bi rekel, novim refrenom, ki govorijo o svobodi in ne toliko o žalosti.
Želim vam res en srečen Božič in da jutri se vsi zbudimo v nek nov dan, kot je nekdo enkrat dejal, in da postanemo boljši ljudje. Mogoče smo že zdaj, pa tega niti ne vemo. Čin, čin. Vesel Božič. Thank you.
Dolgo gledam, kako greš.